Hej, čao fuck, Juri, tako mi blaš mojemu novu Fortnite videu. Ok, moja ideja je da za začetak pristanemo na vrh tele gore s hiško. In pol bomo v bistvu videli, kje se bo krog pojavil in pomošli počas prvo crljeni kroga. Ok, sam čim prej moram tale čest dobit. Pred unmule. Ok. Ha, smislo je. U kurac. O, kašen shot bi bil to zelo, da bi ga zadel. Bom probil. Čak, se zašti še pokazal. Trije smo šli gor. V bistvu štirje skup zunim. En je po mojem še ostal. Fak, en je not. Fak, of, a realno nisem mogel nič božiti. Fak, of, fak, of. Fuck off, no, fuck off. Ok, gremo raj sem gor, kaj sem si rekel takrat, da rad hodam. Si v bistvu, kada sam igram, večinoma, ali pa s prijatelji, večinoma kje hodimo, zato kaj jaz hočem, kaj mi je tam res najbolj všeč. Ampak za videe je, da nisko s isto hodam na različno mesta. In je pač malo problem, kaj jih ne poznam toliko dober, ampak tukaj gor, ne vem, tukaj mi je najboljno. Prosil bi vas samo, če mi napišete dol v komentarje, če bi radi videli, imel sem del z en video, kjer bi pokazal, kako dobiti v parih minutah na začetku igre 10 do 15 čestov. Samo na začetku, da imaš poj zelo dobro bazo stvari za pač nadaljno igro. O, nice! Sladoleda ima 2 česta. Pogremo pa iz sladoredarja, tako ga sem takrat rekel, gremo šune 2 bajte. In pol še naprej proti krogu, nisem še pojavil, cool. Ok, nice. Tudi v redu. Okej. Super. Da vidimo, če še kaj tle not. Sveta ista puška. Tata, os. Ja bom vzel, mi se ne tesen rado jih. Še večer. Ne, no, moj bog. Tako je. Šte drugo hiško. Opa. Okej. Okej, gor ni nič. Past. Super. Okej, še kakšen čest bil treba najdeti. Okej, super, tukaj je en. Pa še tle bi mogel kakšen... Evo, nice. Zdaj imamo vsaj dva. Opa, tri česte še. Okej, drugom pustu. Ohoho. Fucking legendary heavy shotgun, nice. No, zdaj res lahko vidite, zakaj je to moj najljubši drop tlele, zato, ker res se splača itno. Po mojem, da tle not nočnika ne slišam česta. Ali pa je. O ne, ali še pa tega bom spil, itak ne škod. Tega bom pa vzel. Tle še en. Jer me skrpo čas v kruk kraj, da me navduhtil. Fak no. Nisem ga videl, zdaj pa ne vem fucking kje je. Fak, zdaj me un... Fak off. Zdaj me un najlažji zadane. Kaj gre takole. Kaj res ne vem iz kje me je strelil un kmet. Aha, evo ga. Ti už mene zajebavo. Čakaj, ta realno. Uohoho. Fucking shit.
Daj, laufe. Jo, no. Pet kvazi reloadaš. Laufi, brat, u krug. Oh, haha. Second dead, bitch. O, tam le še en. O. Fucking push, pička ena. Brat, mislil, da ga nisem videl. O! Kva me zanče vzbil bazooka? S čim bom jaz danes zmagal? Bazooka. Evo, no da vidim, koliko je vam všeč, fucking. Ok, ti da so to me cao pobila, jaz gledam ven iz tega le sranja. O, čest! Evo, če pa zdaj še Scar dobim, to pa to moja najboljša igra na YouTubu. Ravno nasproti od Scara, najboljša stvar. V mojem, da smo bili, na zadnje, ko smo bili četrti, smo bili isto tlele. Ampak danes je razlika, danes smo mesi RPG, oziroma bazooko. Ok, tam gor je. Pa... Fucking drevo, kdo je tebe sem postavil? O, moj bog, puste me na mir, sem zmagal birat za fucking video! O, moj bog. O, moj bog, u mene folk že cira. Dobar, da sem ga slišal. Ene par, O, drop. Ene par folka mi je rekel v mojih prvih Fortnite videih, zakaj nima slušalk, da to zelo pomaga. In v bistvu zelo bi me tale ubil, če ne bi slušalk, ker sem ga prav slišal, da je hodil pred meni. A se splača mi riskirat life za tale kurčev drop. Ne, im je zmer, ko vidim drop na Scar, pomislim, pol itak da grema, ne, fucking Scar. Wow! No, ni lih Scar. Sam pritožval se pa tudi nama, ne. Kva je pa zelo krok na moji strani. Ja, sem grajenje fucking ni. Tudi krok ni. Ok, 15 je še. Daj, pohili se. Ok, zdaj pa. Piči. O, fuck, no. Kva je zdaj, mislim, zalegal, fucking zagliča, se sploh nekva se je zgodil. Ok. Dobro, da mi bom pustil premir, da sem se lahko pohilil, lepo. Ok, še pet folka. Čem zdaj le četrt. Pa prav jezen. Aha, tam je sta dva. Sem videl. A vsem je, da sam na uni mali stvari gor. Fucking fagl sem. Ne, nista sam na unmu. Ok. Podor si ima celo bazo, direč jo ubije. YES! Enga. Fuck, še 3 smo! Ok. Fucking nijem pojma, kaj se zelo dogaja. In ni prav noč všeč. Fucking sam še 2 sva.
Fucking sam še dva sve. Jeb se, bismo sam po healu, vrat. Fucking sam še dva, će zele zmaga i tu moja prva zmaga. A sam jesli kar skoč na sebe fintov. A sam jes sam se plih karton na redu. To sploh ne, to je najbolj da sploh ne objavam, o moj bog. Fak prav gledam. Sploh ne vem kje je kdo. Te pa realno mislim da nek zapopilat. Yes! Evo! U to na videu! Yes! Alo, Luka! Alo! Miha! Alo, Miha! Yo! Majke mi lihkar sam igro zmagu. O, Aljaš! Video, ja, šu solo. Ja, Aljaš! Ja. Lihkar sem zmagal fucking solo igro, pa še snemal sem.